Evo pa ga imamo, drugi veliki kristalni globus, ženski v skokih, po neki križnar iz sezone 21-22, ga je to leto, to sezono, sezona 23-24, osvojila Nika Prevc. Se pravi, druga ženska slovenska z velikim kristalnim globusom, kar se tiče nordijskega smučanja. Bravo, bravo, punce. Seveda imajo pa tudi fantje dva nekaj tega materiala doma. Potem je pa tu še alpsko smučanje, ampak to pa je druga tema. Kratek povzetek si ga lahko gledaš. Zdaj imam pa nek povzetek o Niki Prevc, njeni poti do pridobitve tega globusa. In seveda podelitev. Izvoli, vabljen, vabljena na ogled. Peči. A ja, disclaimer, video posnetek je last, Radio Televizija Slovenija, drugi program. Hvala. V našem studiu lepo pozdravljam verjetno enega najbolj ponosnih v tem trenutku Zeneta Prevca. Cene, vse veste, na kaj merim, kar se ponosa in ženske tekme tiče. Polona, lep pozdrav in kot vedno rad opozorim vsakega, ki reče ponos. Ne morem reči ponos, ker ko je prišel do tega, da sem imel jaz zasluge pri tem kristalnem globusu, ne, Nika je sama odskakala vse tekme. Iskreno sem močno vesel zanjo, ponosa se pa ne čuti. Kljub temu, da ste brat, zdaj imate že v družini to že drugi veliki kristalni globus. Res mi je bilo zanimivo v Vikersundu, ko ga je Nika potrdila, ko je dejala, da je Petrovega zgolj gledala, da se ga ni upala dotakniti. Se tudi vi nikoli niste dotaknili Petrovega globusa? Mislim, da res ne, ampak iz čist drugega vidika, kot sem ga ravno kar izvedel za mlajšo sestro, ampak jaz se nisem toliko ubadal s tem. Pač doma je bil v eni škatli pospravljen, ker je bilo tam bolj varno, kot pa nekakšen polic. In sem imel sam s sabo dosti težav, kot pa gledati druge lovorike. Zdaj le bomo tako vanj, kot vsem gledalcem in gledalkam ponudili pot Nike Prevc do velikega kristalnega globusa. Prve zmage se je Nika Prevc veselila v Engelbergu decembra lani, ko je družbo na stopničkah delala Ema Klinec. Mirno v zraku, blizu, blizu, na tesno bo šlo. Bo, dej, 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 dej. 24.80 in pribitka in Nika Prevc je prvič zmagovalka tekme za svetovni pokal. Pa ja pa v bistvu težko povem, koliko sem vesela. No. No in že od nekde sem si želela, da mi to uspe in danes je prišel ta dan. In začela se je prevlada Nike Prevc. Pred novim letom je vse tekmice pustila za sabo v Garmisch-Partenkirchnu. Beljaku pa je samo še potrdila, da je preprosto najboljša. Niti dvakrat v kvalifikacijah, niti na obeh tekmah ni pustila, da bi bila na najvišji stopnički katera druga kot ona. Zasluženo je oblekla rumeno majico. Nika Prevc! Za Slovenijo Nika Prevc, kakšen skok je bil to zdaj tudi na najvišjo stopničko in moram priznati, da je ta rumena barva izjemno, izjemno pristoji. Na Japonsko je torej pripotovala kot vodilna v skupnem seštevku, a zaplet z opremo je povzročil upravičeno skrb, da jo bo morala sleči. Toda takrat še 18-letnica se ni zlomila pod pritiskom in še petič v sezoni zmagala. In navdušenje gledalcev, 92 metrov, pa fantastične ocene prihajajo. S prvim mestom na prav posebni domači tekmi na Ljubnem ob Savinji je prednost v skupnem seštevku samo še povečala. Mi je bil ta vikend težko tekmovati. Ravno zaradi želje, da bi pač navdušila tekmovalce, gledalce. A sledili so nekoliko slabši skoki in prednost v skupnem seštevku je počasi kopnela. Približala se ji je Eva Pinkelnik in se začela resno spogledovati z rumeno majico. Vendar je Nika Prevc v Trondheimu stvari zopet postavila na svoje mesto. In ponovno je razlika 196 točk za mirnejše nadaljevanje. S to zmago se je še bolj odločno oblekla v rumeno majico, ki je ni več želela sleči.
V Vikersund je na to pripotovala veliko bolj samozavestna. Ravno na 19. rojstni dan se je lahko na vrh letalnice odpravila prvič v življenju. Spala nisem skoraj nič, ker ne vem, nenehno sem čakala, kdaj bom lahko vstala, pa šla na skakalnico. Po odpadli tekmi je v nedeljo z osebnim rekordom 190 metrov in pol postala zmagovalka sezone. Prvi je čestitev najstarejši brat, ki je globus osvojil, ko je Nika imela le 11 let. Jaz ne vem, če imam dovolj kapacitete za to, ker se več ne morem, pa ne morem se ostaviti. Sem tako nekako razočarana, pa po eni strani pa v meni ogromno sreče in zelo čustvena je bila Nika Prevc v Vikersundu, ko je dokončno potrdila osvojitev velikega kristalnega globusa. Cene Igor Cuznar je dejal, da je Nika Prevc pač Prevčeva. Tudi vi ste prej dejali, da kot jo poznate, ker je iz družine Prevc pač je taka, kot je. Tudi čustva so neka značilnost družine Prevc, da jih redko pokažete. Razen seveda v izteku skakalnice, kjer pa se vsi štirje znate preširno veseliti. Pa veš, da moram priznati, da sploh zelo tisti obraz iz Engelberga, ki jo toliko malo poznam, ko je osvojila svojo prvo zmago, zelo tole, ki sem tamle videl, tudi mene ni pustil notravno dušnega. Če smo prej omenila, da nisem ponosen, je pa vidim, da sem res neizmerno vesel to, kar nam je prikazala. Zdaj k Niki Prevc, kaj meni cene Prevc o velikem kristalnem globusu in svoji sestri ste že lahko slišali. Če ste naši zvesti gledalci, potem ste pred dnevi že lahko slišali, kaj v tem meni ta ostala brata, Peter in Domen. No, danes pa smo o tem, kaj Nikin uspeh pomeni za slovenske smučarske skoke oziroma kako so ga sprejeli, vprašali še ostale člane slovenske skakalne družine. Mislim, jaz sem eno leto starejši, pa tukaj sem se komaj kvalificiral na tekmo, tako da že to samo po sebi pove, kakšen fenomen je ona in koliko je ona talentirana in predana športu, tako da jaz si iz srca privoščim ta globus in da želim, da danes uživa pred domačimi gledalci. Ja, Nika je res letos odskakala fenomenalno od začetka do konca, tako da je res prvoči, mislim, da si je ta globus res zaslužila in pa mislim, da je zelo svetla prihodnost ženskih smučarskih skokov. Zelo umirjena oseba, delovna in jaz mislim, da ja, je več kot zaslužila ta globus in ja, verjamem, da bo tudi v prihodnje, da bo na tako dobrem nivoju in ja, bomo videli in ja, želim jim samo vse najboljše in naj uživa v tem trenutku. No, mislim, se lani je že kazala Nika res dobre skoke, je pokazala, da ima Prevca vse, da je del te družine, tako kot so vsi ostali vrhunski, je pač ona še malo bolj in iskreno lahko od nje še velik dobrih rezultatov pričakujemo. Nika bila letos res najboljša, na svoja leta res bila na visoki ravni. Ja, mislim, da so punice dobile eno zelo močno tekmovalko, kot koliko je naprimer pa na nas že Kraft neki sezon. Tamle se že pripravlja, mogoče vidite na modrem tepihu, na desni strani je Nika Prevc, ki je tudi že zamenjala smuči. Očitno je Peter Slatnar pripravil posebno edicijo. Ne? Seveda, to je pa za tiste, ki zbiratelje, ki bodo potem iskali te smuči, pripravijo tako za Niko, kot za Petra. Ali zdaj si pa povedal skrivnost? Nisem povedal kašne. Ja, vedel sem, da je nekaj drugega. Ne? Ja, pripravil je. Ja. Ker se spodobi za proizvajalca. Upajmo, da Peter Prevc ne bo pogledal za nazaj tega prenosa in da mu nismo uničili presenečenja. Me pa prav zanima, kakšen dizajn bo dobila Nika Prevc. Zdaj le mislim, da je vse pripravljeno za začetek tega najbolj slavnostnega trenutka, ki ga tako nestrpno čakamo. Na razglasitev skupnih. Ja, Nika Prevc piše. In tudi veliki globus je že naslikan na smučeh njenih. Ja, to je dobil tudi Peter Prevc, take smuči, sicer takrat še na Elano. Sandrija Lutit že ima svojo tole bronasto majico z napisom Lutit, torej organizatorjev ni presenetila. Tretje mesto v skupnem seštevku svetovnega pokala s 1030 točkami, Aleksandrija Lutit, Kanada. V letošnji sezoni, torej 8-krat nastopne,
V letošnji sezoni 6-krat na stopničkah, ampak tudi 8-krat na 4. ali 5. mestu, tako da povsem zasluženo skupno 3. Druga v skupnem seštevku, Eva Pinkelnik, Avstrija. Veliko besed sva z Jelkom potrošila že o tej odlični Avstrijki. In kar je še ena bistvena stvar, avstrijsko reprezentanco je s svojim prihodom naredila boljšo Eva Pinkelnik v letošnji sezoni. In zdaj še prvo mesto v letošnji sezoni. Globok vzdih. Veliki kristalni globus. Samo uživajmo, spoštovane gledalke in gledalci. To so edinstveni trenutki po Primožu Peterki, Petru Prevcu, Niki Križnar, sedaj še Nika Prevc. Ti si bil, Jelko, 2-krat ob velikem kristalnem globusu kot glavni trener. Podoživljaš sedaj te občutke? Ja, podoživljam, kajti takrat sem se usedel in sem gor obsedel ob trenerski tribuni, nekdaj se mi ni mudilo dol, naj Primož uživa v prevzemu kristalnega globusa in prav na tej stari napravi tukaj na 120-metrski skakalnici ta razglasitev bila in spominjam se, sem z Lukom Koprivškom tako po strani gledala usporedno z razglasitvenim odrom in uživala v tem trenutku. Predsednik Smučarske zveze Slovenije Enzo Smrekar je predal kolajno Aleksandri Lutic za 3. mesto. Ampak predal jo je kot član predsedstva Mednarodne smučarske zveze FIS, kajti nihče drug načeloma ne sme predajati odličij, ki jih podarja FIS za skupne razvrstitve. In zdaj še kolajna za Niko Prevc. In seveda, sedaj bo začutila tukaj še Peter. Pa cene zadaj naš gost v studiju, ko je res popestril uvod v to zadnjo tekmo, malo sramežljiva, poglejte, takole se skriva za smučmi, Nika Prevc. Ja, naj kar ostane sramežljiva in dosega te rezultate kot v letošnji sezoni. No, tule je ta nagrada, veliki kristalni globus, ki je končno v rokah Nike Prevc. Iskrene čestitke, Nika. Uživa vsak trenutek, tudi Peter. In cene se smejita. Ja, super in hvala lepa, Nika Prevc, za sezono, ki si nam jo v letošnji sezoni pričarala. Res si lahko ponosna nad vsemi dosežki, ki si jih opravila. Pozabimo, zmagovalka turneje 2 večerov tudi. Do dobra zaznamovala letošnjo sezono in to bo himna v čast samo njej, Niki Prevc. Naj naša zdravljica ponovno, ponosno zadoli v dolini pod poncami. Izjemno. Moram reči, da po svoje razumem športnike, tudi Niko Prevc, kajti najtežje je samo v sebi priznati, da si najboljši. Kljub temu, da celemu svetu dokažeš, da si najboljši, najtežje je na koncu priznati samemu v sebi. No in pa... Aha, Eva Pinkelnik bo spet zorganizirala, ona je zdavljena, vajena, kako ja. Je to in res, poglejte ta prekrasen posnetek, to bo krasilo vse naslovnice jutrišnjih časnikov v Sloveniji in tudi spletne portale. Are you crying? What's that? Are you crying? Am I crying? No, I'm not crying.
You're crying. To je Nika Prevc, ki je zdaj pred mikrofonom Sare Benković. Ja, tako je. Torej, junakinja sezone, junakinja današnje tekme je tule z mano. Nika Prevc, iskrene čestitke. Končno je tale dragocena lovorika v vaših rokah. Vemo, da se tiste Petrove niti dotakniti niste upali, ampak zdaj boste pa svojo lahko občudovali. Pa nam najprej povejte, je težka? Ja, jaz tole komaj nosim na okrog, ampak res sem srečna, da jo imam tudi svojo. Ja, vse nam je najboljša tako težka. Jaz jo bom z veseljem nosila zdaj tukaj na okrog. Ja, saj se spodobi, da je težka, saj jo je bilo težko usvojiti, kaj ne? Se strinjam, no, da je teža, ker tudi primerna in vredna vsega truda vloženega v to sezono. Prostor za njo je pripravljen doma že? Pojma nimam, ki bo pristala, bo pa na zanjo zaslužnem mestu. Otroške sanje so se vam zdaj uresničile. Povejte nam, kako lepo je dvigriti veliki kristalni globus pred domačimi navijači, pred družino, prijatelji, sošolci? Ja, to je bilo nepopisno. Ja, tega trenutka ne bom pozabila, ker je bil res nekaj zelo posebnega. Nika, še to, čestitke seveda za to, da ste dali uspešno na stran pred zadnjo tekmo vse čustva in naredili piko na i. Tako izvrstni sezoni. Je bilo zadnje dejanje takšno, kot ste si ga predstavljali? Nisem čisto vedela, kaj pričakovati, ampak po dokaj nedobrih trening skokih sem izredno zadovoljna, da sem se še zadnje za tekmo zbrala in pokazala do dobro skoke. Se tako čustvenim dnevom ste se uspeli kaj naspati sinoči? Ja, moram reči, da sem kar v redu spala, ker sem se odločila, da videla sem, da je danes pomemben dan in da se moram za njega dobro spočiti in ja, mi je to uspelo. Šele tretja sezona je to za vas pa že tako izvrstna. Zanimivo tudi, da tako hitro znate prebroditi manjšo krizo, pa da vas iz tira ne vržejo vse težave. Kako to? Kje ste dobili vse te izkušnje že tako hitro? Ja, moram reči, da imam v družini zelo dober vzor. Ja, poleg tega imam pa odlične trenerje in tudi odlično strokovno pomoč. In, ja, verjetno se pozna tudi psihološka podpora. Ja, trener Zoran Zupančič pravi, da ste zelo pridna učenka. Kdo so pa tisti največji učitelji za vas do zdaj bili v karieri? Ja, moram začeti pri klubskih trenerjih, ki so mi, ja, ki so pripomogli, da sem ta šport še bolj izljubila kot na samem začetku. Tam sem se v bistvu prvič naučila bistva tekmovan. Ja, na to veliko sem tudi delala s trenerjem mladinske reprezentacije Stanislavom Balohom. Ja, ogromno poklon in zahvalo, pa moram to sezono izraziti glavnemu trenerju in vsej strokovni ekipi in tudi mojim sotekmovalkam. Ja, danes so sotekmovalke povedale marsikaj lepega o vas, marsikaj, česar še nismo vedeli. Pač vemo, da ste talentirani, da ste odlična skakavka, da ste malce sramežljivi, prijetno zadržani, ampak one so pa povedale tudi, da se znate odpreti, da ste zelo družabni, zabavni. Koliko vam pomeni njihova podpora? Ja, brez njihove podpore ne bi bilo tega, ne bi bilo praktično nič. Ja, zelo sem vesela in zadovoljna, da jih imam. Ja, to so pač osebe, ki jih si jih ne želim izgubiti. Nika, vemo, da vedno hočete delo dokončati.
zdaj ste dokončali eno lepo zgodbo, tako da samo še uživajte. In hvala vam za vse čudovite trenutke, ki ste nam jih pričarali. Hvala. Prosim. Okay.